Celjski poklicni gasilci imajo novo vozilo za reševanje iz vode. V Rimskih Toplicah proslavili 25 let IPE. Tudi v Celju pester program 21. slovenskih dnevov knjige. Celjski nogometaši dobili prvo polfinalno tekmo pokala Slovenije. Lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Celjski poklicni gasilci so pridobili novo vozilo za reševanje iz vode. Zaradi porasta tovrstnih intervencij so ga nujno potrebovali, saj se nesreče v vodi velikokrat končajo tragično. Z novim vozilom, ki ga je opremilo avstrijsko podjetje Magirus Lor, bo posredovanje gasilcev hitrejše, lažje in kvalitetnejše. Celjski poklicni gasilci posredujejo pri nesrečah na vodi v 14 občinah naše regije. Vsako leto imamo tukaj kar večje število nesreč, ki so večinoma tragične. In zaradi tega smo se pač odločili, da poskusimo narediti vse, da zmanjšamo posledice teh nesreč ali pač po domače rečeno, da rešimo utapljajoče. In v ta namen smo se odločili, da tako nabavimo vso možno razpoložljivo opremo, ki jo potrebujemo in pa seveda, da usposobimo potapljače. In na obeh segmentih smo v zadnjem času veliko naredili. Letno je žal kar 5 do 6 takih primerov, ki so ponavadi končajo tragično. Novo vozilo je stalo 240 tisoč evrov. Denar zanj sta prispevali Mestna občina Celje in Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje. K sestavljanju in opremljanju vozila, ki je edinstveno v Sloveniji, so veliko prispevali tudi celjski gasilci sami, saj so vozilo opremili na podlagi potreb, s katerimi se srečujejo na terenu. V tem vozilu je vsa potrebna oprema tako za reševanje, kot tudi za iskanje torej pogrešenih v vodi. Ima seveda tudi agregat in pa prostor za 6 gasilcev, ki se lahko opremijo že na vožnji do mesta reševanja. To je ena velika prednost. Ima pa seveda tudi vso potrebno opremo za oživljanje in pa za tisto nujno pomoč, ko pridemo do utapljajočega. V prihodnjih dneh bodo dobili še nov čoln, ki ga že izdelujejo na Hrvaškem. Z njim bodo zaokrožili paleto opreme za reševanje iz vode. S tem pa naložbe za leto še ne bodo zaključene. Ravno zdaj teče razpis za novo kombinirano vozilo za tehnično za reševanje na cestah in upajmo, da ga dobimo že letos pred koncem leta. Novega vozila, ki je v Celje prispelo v teh dneh, sicer v praksi še ni bilo potrebno uporabiti, je pa za delo z njim usposobljenih 16 gasilcev, ki vse skozi nadgrajujejo tudi svoje znanje potapljanja in reševanja iz vode. Mednarodna organizacija IPA, policijska sekcija Slovenije, v letošnjem letu obeležuje 25 let delovanja. Ustanovljena je bila 20. aprila 1991 v Gozdu Martuljku, ko je 44 ustanoviteljev sprejelo statut združenja in izvolilo prvo vodstvo slovenske sekcije. Leta zdaj šteje že več kot 8000 članov, 25. obletnico pa so obeležili v Rimskih termah. Sekcija Slovenije je danes 25 let kasneje organizirana v 11 regionalnih klubih. Na poti IPA sekcije so si slovenski policisti odprli okno v svet za še tesnejše sodelovanje s policisti drugih držav. Na slavnostni prireditvi v Rimskih Toplicah je bila slavnostna govornica ministrica za notranje zadeve Vesna Gerkeš, spregovoril pa je tudi generalni direktor policije Marjan Fank. Svečana akademija je res potekala lepo. Popistrili so nam naši otroci, se pravi iz osnovne šole in potem še z vrtca, policijski orkester in tudi besede, ki so bile izrečene strani govornikov, se pravi ministrice za notranje zadeve, generalnega direktorja policije, potem podžupana občine in seveda tudi direktorja hotela, so tisto, kar nam tudi za vnaprej daje spodbudo. Veseli smo, da vsi tako čutijo z nami, kot mi čutimo sami, se pravi, da je naša organizacija resnično ugledna, spoštovana in tista, ki prinaša v naše vrste tudi veliko optimizma.
Rimske terme so torej gostile vrh IPA sekcije s številnimi gosti iz tujine, ki so tako ob samem uradnem kot tudi spremljevalnem programu prišli na svoj račun. 25 let pa je dolga in spoštovanja vredna doba. 25 let je, kar se tiče take organizacije, zelo dolga doba. Jaz sem eden izmed ustanoviteljev in sem bil, če se tako reče, tudi zraven takrat, ko smo delali to IPO. In 25 let je dolga doba, verjemite mi pa, minilo je pa kot eno, dve leti. Lepi časi na trenutke, seveda tudi težki. Kaj vas žene naprej? Nas seveda žene naprej veliko optimizma. Imamo veliko veselja delati z ljudmi, se pravi za državljani. Veliko imamo veselja, da se družimo z pač policisti, ker treba je vedeti, da je naša policijska organizacija, prav IPA, stanovska organizacija policistov in kot taka je zanesljivo porok za dobre medsebojne odnose in seveda to pa pomeni tudi napredek, dobre odnose v službi in so vse tisto, kar sodi zraven. V ponedeljek 18. aprila se bodo začeli 21. slovenski dnevi knjige, ki jih vsako leto obeležimo tudi v Celju. Letošnje celjske dogodke sta na novinarski konferenci pripravila knjigarna Antika ter osrednja knjižnica Celje. Program prireditev v knjigarni Antika in osrednji knjižnici Celje ob slovenskih dnevih knjige in noči knjige bo vsakemu bralcu in ljubitelju knjig ter z njo povezanih programov ponujal nekaj. Poleg knjižne tržnice pred mestnim kinom Metropol bo knjigarna Antika pripravila tudi literarno-glasbeni večer, lutkovno predstavo, posebno akcijo Podarimo si knjigo ter noč knjige, ko bo imela knjigarna odprta svoja vrata do 23. ure. Hkrati bo potekalo nekaj literarnih dogodkov v naši knjigarni, tako bomo torej gostili zamejskega Slovenca Tržačana Marka Sosiča v naši knjigarni, ob 18. uri z njim se pogovarjal magister Zoran Pevec. V osrednji knjižnici Celje pripravljajo pravlična doživljanja, lutkovno predstavo, glasbeno-filmski večer, pesniški poklon Celju, literarno dopoldne ter zadnji dan 23. aprila knjižni sejem Knjiga išče bralca. V osrednji knjižnici Celje smo v tednu slovenske knjige od 18. do 23. aprila pripravili pester program, tako za otroke kot za odrasle. V knjižnici pri Miško knjižko bodo skozi ves teden v dopoldanskem času potekala pravlična srečanja za osnovnošolske in predšolske otroke. Pod sloganom vse je v knjigah, vse knjige so v knjižnici. V četrtek ob 18. uri pa bomo imeli dogodek, tako imenovan pesniški poklon Celju, ki se navezuje na nek način tako na praznik mestne občine Celje, kot tudi na tedne slovenske knjige. Knjižna tržnica že nekaj let vabi tako mimoidoče kot tiste, ki se vsako leto tja vračajo z namenom. Aprilsko vreme ne bo nagajalo, saj je tržnica pokrita, tako da lahko v vsakem vremenu poiščete knjigo zase ali za darilo. Kot vsako leto je osrednje prizorišče pokrita knjižna tržnica, pred mestnim kino Metropol, kjer bomo ponujali knjige po dostopnih cenah z nekaj različnimi založbami smo se dogovorili za popuste v tem tednu. Knjige bojo raznovrstne, tako da bo vsak lahko našel nekaj za svoj žep oziroma za svojo knjižno polico. Knjižnica letos obeležuje tudi kar nekaj obletnic povezanih s knjižničarstvom. Ja, letos obeležujemo tri pomembne zgodovinske mejnike in sicer 110 let javnega knjižničarstva v Celju, 70 let študijske knjižnice na Muzejskem trgu in pa 40 let domoznanskega oddelka delovanja. Da bi ljudje zaradi vseh novosti na področju elektronike manj brali, ni opaziti. V knjižnici v lanskem letu beležijo celo porast njihovih članov. Da pa je knjiga izgubila vrednost in da ljudje dosti pogosteje posegajo po nizkocenovnih knjigah v nakupovalnih centrih, kot po knjigi v pravi knjigarni, pa je opaziti že kar nekaj časa. Nogometaši Celja so v prvi tekmi polfinala pokala Slovenije v areni Petrol z 1:0 premagali Domžale in si pred povratno tekmo, ki bo prihodnjo sredo v Domžalah, priigrali zelo dobro izhodišče za uvrstitev v finale, ki bo 25. maja v Kopru.
V celjski areni Petrol je pred 500 gledalci, ki sicer niso videli veliko lepih priložnosti, edini gol padel v 55. minuti, ko se je pred golom najbolje znašel Sanje Omoredži, ki je poskrbel, da bodo Domžalčani na povratni tekmi pod večjim pritiskom. Mene je izredno sram predstave, ki smo jo danes prikazali na areni Petrol in sem seveda glavni krivec za to, da je večji del naše ekipe trenutno totalno izven forme. In da prizadevanje za rezultat na tako nizki ravni in zaradi tega me je absolutno sram, da predstavljamo nogometni klub Domžale, ker je ogromno ljudi, ki dajo podporo in veliko željo prikazujejo in veliko delajo za to, da bili mi uspešni, pa smo na tako nizki ravni, kar se tiče želje. Najprej bi se zahvalil gospodu Ezneru na pohvali za mojo ekipo. Mislim, da smo res odigrali eno zelo kvalitetno, dinamično srečanje, ustvarili si še mnogo priložnost, ampak tudi sem zadovoljen. Ko bi rekel, to je prvi polčas tega polfinalnega obračuna, imamo prednost in gremo samozavestno lahko v Domžale. Drugo, od tega trenutka naprej so misli obrjene samo za Koper, se pravi ni eno euforije, moramo biti trdno na tleh in ponavljati take igre. Za kar se pa ne bojim, vem, da ima moja ekipa karakter. To je to. Celjski nogometaši imajo pred drugo tekmo lepo popotnico, čeprav minimalno. Trener Celja Robert Pevnik je po prvenstveni točki proti Krki zdaj opisal še prvo zmago. Zmagovalec finala pokalnega tekmovanja, ki bo znova v Kopru, se bo uvrstil v kvalifikacije za Ligo Evropa. Nasprotnik Celjanov ali Domžalčanov pa bo zmagovalec iz obračuna Zavrč Maribor. Celjane v soboto čaka domača ligaška tekma, ko bo v Celju gostovala Luka Koper. Že delamo analize igra Kopra, čaka nas težko srečanje, ampak mislim, da smo na pravi poti, da tudi v soboto zmagamo Koper. Tekmo bo zelo težka, ampak z eno agresivnostjo, taktično disciplino, mislim, da lahko vsega v ligi premagamo. To bo za Celjane nova, izjemno pomembna tekma v boju za obstanek. V petem krogu košarkarske lige za prvaka so košarkari Zlatoroga na gostovanju pri Heliosu izgubili 66 proti 67. V reprizi zadnjega finala državnega prvenstva sta se v dvorani Hruševec pomerila Tajfun in Rogaška Slatina. Gostje so bili boljši 84 proti 77. Zmaga Rogaške Slatine je povsem zaslužena. Slatinčani so bili razpoloženi pri metu za 3 točke, zadeli so 10 trojk, kar 7 njihovih košarkarjev je doseglo med 9 in 19 točk. Pri gostiteljih se je poznala odsotnost poškodovanega organizatorja igre Siole Clarka. V njegovi odsotnosti se je v Bratožu v vlogi organizatorja preizkusil tudi Aleksandar Ponjavič. Najprej bom povedal, da mi je jasno, da danes nismo blesteli. Jasno mi je, da če me ne zamerijo ostali igralci Šentjurja, da je Clark po te ekipe, zaradi te pozicije, zaradi res stabilne, inteligentne igre, ki jo pač on ponuja te ekipi in brez njega su dosta slabši. To je prva stvar. Druga stvar, Šentjur danas ni blesteo. Slabi su bili u šutu, tako da moramo z rezervu imati našu igru. Sve da zmaga je zmaga, ampak ta zmaga je zaenkrat po meni borbu za poziciju v play-offu. Ne bo dovolj zagotoviti prednost domačega igrišta, treba bo napredovati u igri in biti vsak dan boljši. Tako da po tej tekmi ni časa za neko veselje, pretirano, sve bomo probali zopet zmagati do komunali, kar letos bilo nam nije uspjelo u tej drugi fazi prvenstva, ko ste se stavili razin nam, tudi u tej Alpe Adria ligi i pokalu. Ampak mi smo optimisti in če malo se že pokvarjamo z matematikom, mislim da bi ta zmaga pomenila prednost domačega igrišča v polfinalu, četrtfinalu in s tebi se odprilo tudi neke druge možnosti, ki sicer nisu realne za naš klub, ampak dokler je žogao kroga se bomo borili. Ja, najprej čestitam Rogaški, sigurno so zasluženo zmagali. Sploh mislim, da v drugem delu so nekako skozi imeli prednost in vsak v bistvu naš nek poskus, da ko smo se vračali, ali smo sami naredili napako ali pa so oni dobro odreagirali. Kar je za nas trenutno v bistvu pomembno je to, da definitivno smo boljši odigrali ko zadnje tekme.
ampak manjka nam, nekaj enostavno nam manjka, da prelomimo, da eno tekmo zmagamo in potem jaz verjamem, da bo tudi to boljše. Tajfun je nazadnje zapretil na začetku zadnje četrtine, ko se je po dveh nešportnih osebnih napakah slatinskega organizatorja igre Dija Davisa uspel približati na 4 točke zaostanka. Ja, mislim, da smo se zakomplicirali končetu tekme z določenimi izgubljenimi žogami, pa recimo tudi z gašanimi prostimi meti. Nazadnje, jaz sem zadovoljen z igro Dija Davisa, on je pač v januarju prišel v Evropu prvič in določene stvari mu nisu jasne, ampak je vsak dan boljši in če je tako neumnost, kot je naredil danas, naredil naše zmage, sem s tem bolj vesel in tega več ne ponovil, tako da vsi igralci dajo vse od sebe in na treningu in na tekmah in to je neka dobra popotnica za naprej. Pri Tajfunu so se po odmoru zaradi mladinskega zaključnega turnirja v moštvo vrnili poškodovani Tratnik, Bratoš in Čebular. Bodo pa državni prvaki najmanj naslednje 3 do 4 tedne morali odigrati brez prvega organizatorja igre Siole Clarka. Definitivno je, mislim, da vsak, ki se spozna, vidi, da je vsak igralec, ne nazadnje v naši ekipi, ki manjka je handicap, še posebno ranljive pa so pozicije na organizatorju igre, vemo, da je to motor ekipe, zdaj smo dejansko stali na enem pravem organizatorju, in, ampak mislim, da tudi tukaj so fanti zdaj, pa spet je treba malo in sistem prilagoditi in vse se tukaj igrati. Kar se tiče njegove poškodbe, on ima pač počeno kost na palcu, na nogi. Prognoza je vsaj, ne vem, nekako 3 tedne. Upamo, da se bo pred koncem te končnice še vrnil in da bo pripravljen za playoff. To bi sigurno za nas bilo dosti pomembno. Na polovici lige za prvaka je Tajfun s 5 porazi in brez zmage na zadnjem mestu prvenstvene lestvice. Ostalih 5 klubov je trenutno povsem izenačenih, saj so vsi dosegli 3 zmage in doživeli 2 poraza. Jutri bo oblačno, zjutraj lahko ponekod nastane kratkotrajna megla. Več oblačnosti bo občasno v zahodni Sloveniji. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 6, najviše dnevne od 15 do 22 stopinj Celzija. V soboto bo sončno, več oblačnosti bo občasno na severozahodu države. V nedeljo bo delno jasno z merno oblačnostjo. Oba dneva bo pihal okrepljen jugozahodni veter. Z vremensko napovedjo pa tudi zaključujemo današnje dogodke dneva na televiziji Celje. Najlepša hvala za vašo pozornost, do prihodnjič pa lep pozdrav in srečno.